Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Za vas dogodkov. Tokrat pospremimo najzanimivejše dogajanje meseca februarja. Pospremili bomo en športen dogodek, redna rubrika Elviso Kotiček z pripadajočimi nagradnimi igrami ter obilico glasbenih dogodkov, ki smo jih v mesecu februarju obiskali z našo kamero. Mimo grede, kot vedno, tudi tokrat opozarjam, če želite, da vaš dogodek obiščemo z našo kamero, nam pišite na spodaj izpisan elektronski naslov. Ne pozabite tudi na socialna omrežja, Facebook profil Za vas dogodkov, kjer lahko spremljate nagradne igre, si ogledate še kakšne dodatne fotografije ali pa kaj všečkate, lahko napišete tudi kakšen komentar, ti so vedno zaželjeni za še več fotografij, pa tudi Instagram profil Za vas z dogodkov. Tako pa gremo kar na delo. Prvi prispevek bo športno obarvan. Sledi reportaža iz priprav nogometnega kluba Celje v Umagu, obiskali smo jih kar pri njihovem delu v fitnesu, bili smo na treningu vratarjev in se pogovarjali s trenerjem in igralci v hotelu Sol Garden Istra, kjer so bili nastanjeni. To se je zgodilo na kulturni praznik, četrtek, 8. februarja. Drage gledalke, dragi gledalci, danes smo sliko in z vso našo opremo dobesedno na hrvaški obali, natančneje v Umagu, kjer se celjski nogometaši pripravljajo na spomladanski del tekmovalne sezone, kjer jih čaka še precej tekem v državnem prvenstvu, kjer si želijo visoke uvrstitve. Trenutno so na 5. mestu lestvice, no v pokalnem tekmovanju pa so rumeno-modri uvrščeni v polfinale, kjer se bodo pomerili z ljubljansko Olimpijo in tako posledično naskakovali uvrstitev v veliki finale omenjenega tekmovanja. Tukaj v Umagu imajo Celjani resnično vrhunske pogoje. Če je v Sloveniji hlad, pa sneg in še bi lahko naštevali, imajo tukaj odlično pripravljene zelenice in ne nazadnje tudi precej visoke temperature za to obdobje, sicer kakšen dan malce nižje, ampak nekje okrog 10 do 14 stopinj Celzija, kar pomeni, da so lahko v miru pripravljeni na spomladanski del sezone. Odigrali so Celjani tudi že 4 pripravljalne tekme, 3 v Sloveniji, 2 zmagi in en neodločen rezultat in pa prvi poraz v Umagu, kjer je bil nasprotnik Široki Breg, ampak ne nazadnje ni pomemben rezultat, kajti Celjani pilijo formo, se pripravljajo, imajo določene segmente, ki jih vadijo iz dneva v dan, tako da si želijo biti pravi ob koncu meseca, ko se bo vse skupaj dejansko tudi začelo s pomladanskim delom sezone prve lige Telekom Slovenije. Celjani bodo za začetek gostovali pri Olimpiji, zatem odhajajo še Domžale, potem pa v Celje prihaja Gorica. Dovolj bo dolgovezanja, najbolje da kar preverimo, kaj se dejansko dogaja v Umagu, kako Celjani trenirajo, tako na zelenici kot tudi v fitnesu, seveda pa ne bo manjkalo tudi tistih pravih pogovorov, ko bodo Celjani spregovorili o svojem počutju in ne nazadnje tudi o svojih pričakovanjih, tako da poglejmo si vse skupaj. Z nami je trener celjskih vratarjev Amel Mojčinović. Na pripravah v Umagu imate veliko boljše pogoje kot v Sloveniji, kjer je hlad, sneg, ampak tudi tukaj trdo delate, kako vse skupaj poteka? Pa sigurno, da smo imeli v prvem delu priprav, ko smo imeli u Celje, smo imeli res sreću s pogoji, smo imeli res lepo vreme, ampak zdaj, kot slišim, da je u Celju sneg in da res imamo sreću, da smo pač prišli tu, čeprav tud malo je zdaj začelo deževati, ampak vseeno ne moreš, su neprimerno boljši pogoji za trenirati tukaj v Umagu, tako da u bistvu imamo sreću da smo glih u tem trenutku tukaj in da iskoristimo pač te pogoje, ker prvenstvo se nemudoma približa, tako da sigurno do 24. moramo se pripraviti čim bolje in da pridemo da u prvenstvu štartamo tako kot moramo. In vaši varovanci oziroma vaši trije vratari trenirajo tako zauzeto vredno, kot ste si želeli? Pa dobro, sigurno. Jaz do zdaj spoh nisam imel nobeni težav z njimi, sigurno, da pač vratarsko delo je pač takšno, da ti v bistvu tekmi 90 minut, mogoče niti enkrat ne posjeduješ, nimaš nobenega dela, ampak tista eno posjedovanje pač u tem trenutku moraš biti in na pravi mjesto, tako da pač u bistvu tut vratar mora biti tut psihološko pripravljen u svakem trenutku da posjeduje.
Začetek drugega dela sezone je že zelo blizu in verjetno boste zdaj počasi že stopnjevali tisto pravo formo, ki si jo želite že na začetku. Pa da, sigurno že na začetku nadaljevanja prvenstva nas čaka dokaj zahtevan spored, tako da v bistvu, ampak vsaka tekma je poglavje za sebe, tako da mi se v bistvu pripravljamo za celo nadaljevanje sezone, tako da jaz mislim, da v bistvu imamo vse pogoje, da bi šli v sezonu pripravljeni. Kristjan Sekulič, vi ste prvič na pripravah skupaj s člansko ekipo nogometnega kluba Celje. V Umagu imate resnično dobre pogoje, kako bi se skupaj zaenkrat ocenili, kako se skupaj poteka, kot kaže, ste se dobro ujeli vsemi temi, ki so tukaj z vami. Ja, vsekakor sem vesel, da sem dobil to možnost, da se udeležim članskih priprav. Sicer sem prvič zraven ekipe. Ujel sem se super z vsemi igralci, nekatere poznam že odprej, skupaj smo trenirali v mlajših selekcijah. Pogoji so res v redu. Pač zadovoljen sem z delom in upam, da bo ostalo tako še vseh teh par dni. Se pravi, vaša največja želja pa je verjetno počasi začeti trkati dobesedno na vrata članskega moštva. Ja, vsekakor, zato sem tu, da s časom dokažem, da lahko tudi jaz branim in zastopam barve celjskega dresa. Metod Jurhar, v polnem teku priprave, kako se počutite, kako gre? Ja, pripravljamo se na sezono. Tukaj imamo v Umagu zelo dobre pogoje. Pridno treniramo in to je to. So tele priprave na hrvaški obali še bolj povezale vaše moštvo? Ja, tukaj imamo možnost, da smo 24 ur na dan z ekipo, skupaj jemo, skupaj treniramo in vsekakor je to dobrodošlo pri sestavi neke ekipe. Ja, najbolj zabaven je vsekakor brez konkurence Matjaž Rozman. On res skrbi za dobro vzdušje in za dobro počutje na treningih. Vam dobesedno poveljuje trener vratarjev Amel Mojčinović, kakšen je strog? Amel Mojčinović je zelo strog, pravi profesionalec, tak da treniramo pod budnim očesom in mislim, da je to zelo dobro tudi za nas mlajše vratarje in pač za naš napredek. Matjaž Rozman, v preteklosti ste nosili dres že kar nekaj klubov, posledično bili tudi na številnih pripravah. Kako je tokrat? Se kaj razlikuje? Pa vedno priprave potekajo nekako po istem planu. Pripravljamo se na tekme, treninge. Tukaj imamo super pogoje, lahko treniramo na pravi travi, na pravem igrišču in to je najpomembno, da delamo po planu. In kot lahko vidimo, je tudi na trenerskem oziroma na vratarskem mestu tukaj v nogometnem klubu Celje precejšnja konkurenca. Kako je takole? Verjetno je dobro to tudi na treningih, tako tudi na tekmah. Ja, sigurno, da je konkurenca vedno dobrodošla, da te pač dela še močnejšega, da še bolj treniraš, da se dokazuješ vsaki trening. Na vsaki tekmi probaš dati maksimum in pač vsak se bori za svojo pozicijo. Ste torej vi največji zabavljač v tistem krogu vratarjev? Pa ne vem, če sem največji, ampak največ pa me zagotovo od tega naučil Amel Mojčinović. Dušan Kosič, s celjskimi nogometaši ste na pripravah v Umagu. Kaj to pomeni za ekipo? Verjetno je nekakšen dodaten plus, kaj ti trenirate v dobrih pogojih, glede na to, če pogledamo, kakšno stanje je trenutno v Sloveniji. Ja, smo pridni, delovni, izboljšujemo stvari, ki smo si jih zadali. V tem momentu so fantje tudi verjetno nekoliko utrujeni od treningov, ampak vse to delamo zato, da bomo pač se pripravili za začetek sezone. In tukaj boste odigrali tudi tri pripravljalne tekme, eno ste že, se pravi počasi, že prihajate v tist pravi tekmovalni ritem. Ja, še dva tedna je do začetka prvenstva, seveda so zadeve, ki jih moramo še izpiliti. Seveda bomo tudi še dve tekme odigrali in nabrali prepotrebne izkušnje. Moštvo je spremenjeno, nekaj novih igralcev je, skušamo jih čim prej seznaniti z našimi zahtevami na igrišču in fantje se spoznavajo med seboj. Nekateri doživljajo svoje prve minute
z zahtevnimi nasprotniki, tako da zaenkrat je vse v najlepšem redu in poteka v delovnem vzdušju. Kako so se ujeli vsi ti novinci? Nekako se zdi, da so se dobro povezali z igralci, ki so že bili v Celju. V redu, nimamo nobenih težav, fantje so ekipa, sodelujejo med seboj, seveda imamo pa tudi velika pričakovanja, tako da bomo mogli še dosti stvari popraviti in niti ne bi bilo v redu, če bi zdaj zaenkrat še vse štimalo. No in pa časa verjetno je še dovolj, nekaj dni je še v Umagu, pa potem še priprave v domačem okolju. Boste pričakali prvenstvo tako, kot si želite? Ja, seveda. Čas bo pokazal, koliko bomo uspešni v tem, ampak pomembno mi je, da imamo neko stabilnost tudi znotraj kluba. Seveda so rezultati tisti, ki bojo infantom Savom zavez dajali in tako naprej. Zavedamo se, da je nogomet vezan tudi na rezultat, ampak seveda brez dela in brez maksimalne skoncentriranosti na tisto, kar zahteva ekipa in tim, bi rekel, ljudi, ki se ukvarja tudi z igralci. Torej je zadeva kompleksna in zaenkrat smo na pravi poti, čas bo pa seveda pokazal, koliko bomo uspešni. Kljub temu, da ste v Umagu, ste si verjetno že pogledali koledar tekmovanja, tako v pokalnem kot v prvenstvenem tekmovanju. Zelo naporno bo že v začetku tekme, sobota, sreda, se pravi, bo potrebno biti maksimalno pripravljen, zbran in osredotočen na tekme. Ja, naš igralski kader ni širok, tako da imamo nekaj tudi mladih, zelo mladih igralcev, ki si bojo prvoligaške izkušnje šele nabirali, ampak še enkrat bom ponovil, pomembno je, da nabirajo izkušnje, pomembno je seveda, da se tudi nek rezultat naredi, ker bojo fantje prej verjeli v to, kar zagovarjamo. Seveda odnos pa mora biti, te fantje morajo veliko teči, veliko se, bi rekel, duelov zdržati in tako naprej, imamo neke svoje principe, ki jih zagovarjamo. Ni enostavno, tudi nasprotniki bojo zahtevni v slovenski ligi, torej ni nasprotnikov, katere bi lahko z levo roko jemali, ampak to smo že v prejšnjem delu vedeli, fantje vejo, kaj jim je zadelati na igrišču in seveda njihova naloga je, da to čim bolj popolno naredijo in da se pripravimo seveda za vse načine igre in ko bomo mi boljši nasprotniki in ko bomo slabši, tako da jih verjetno zdaj tudi že glava od vseh informacij boli, ampak imamo dobro vzdušje znotraj, zaenkrat je vse tako, kot mora biti in se veselimo vsakega treninga posebej. Z nami je tudi kapetan celjskega moštva Jure Travner. Jure, kako potekajo priprave v Umagu, pogoje imate dobre, maksimalno zavzeti, dobro vzdušje, lahko bi dejali tisto, kar potrebujete. Tako je, priprave potekajo po načrtu, pogoji, kot ste rekli, zelo dobri, malo nam je ponagajal dež zadnje dni, ampak na to treba biti pripravljen. Ekipa napolno trenira, igramo tekme, mislim, da gre vse po planu, super je. In vi ste dali že skozi veliko priprav, bili ste že v številnih klubih, se kaj razlikuje, seveda priprave vedno so naporne? Seveda, vse posod je smisel priprav, da se čim bolje pripraviš na prvenstvo. Bil sem na veliko pripravah, v bistvu ni nekih razlik, dela se na fizični pripravljenosti, nekako na tem, da bi se ekipa bolje povezala, začutila in tudi mi gremo v tej smeri. Kakšne so vaše tihe želje za drugi del sezone? To je vedno težko napovedovati. Mi kot klub si želimo seveda čim bolj napredovati kot ekipa, timsko delovati na igrišču. To pa na koncu prinese tudi, se mi zdi, pozitivni rezultat in seveda visoko uvrstitev na lestvici. Elvedin Džinić, kako zaenkrat ocenjujete priprave celjskega moštva, tako tisti prvi del, ko zdaj v Umagu? Vse skupaj se počasi preveša v zadnjo fazo, ko se bo potem dejansko začelo tudi zares? Ja, vse poteka tako, kot smo si nekako želeli. Mogoče te neke manjše poškodbe motijo ta ritem, ampak ni nič kaj resnega, tako da poteka vse tako, kot smo si želeli. Imamo odlične pogoje tu v Umagu, vse na lepšem redu, tako hotel kot igrišča in
pač upamo, da bomo nadaljevali v tem ritmu. Ko ste na pripravah v tujini, seveda druženja z družino ni, pa vendarle za ekipo pa je dobro, da ste skupaj, da se še bolj povežete, kar je verjetno dodaten plus. Ja, seveda, sploh pač vemo, da imamo nekaj novih igralcev in sigurno, da nam to prav pride, da smo nekako skoraj 24 ur na dan skupaj, da se čim bolje spoznamo nekako na igrišču in tudi izven igrišča in z te strani še bolj prav nam pridejo te priprave. Kakšne so vaše osebne želje za spomladanski del sezone? Ja, moje osebne želje pač prvo, da ostanem zdrav, da pač ne bi bilo nekih poškodb, pač da nadaljujem z dobrimi igrami, da pokažem mogoče še boljše igre kot prvem delu sezone in kako sem rekel, pač upam, da se bo te želje uresničile. Tako so torej trenirali nogometaši v Umagu, zdaj pa že na vrsti redna rubrika oddaje za vas dogodkov Elvisov kotiček. Tokrat vam bomo pokazali posnetke iz koncerta Rockin' Valentine Elvis Best Love Songs iz kluba Blue Note v Domžalah. Tam smo se oglasili v petek 16. februarja. Preverimo, kako je bilo. Yeah.
Je bilo kar pestro na koncertu, kaj ne da? No, zdaj pa sledi nagradni del oddaje Za vas dogodkov. Podarili bomo album zasedbe Sam's Fever About the King. Za vse tiste, ki boste pravilno odgovorili na naslednje nagradno vprašanje. Zanima nas naslov dogodka, ki se je odvijal v klubu Blue Note v Domžalah, torej 16. februarja. Tako da, če veste odgovor, nam pišite na spodaj izpisan elektronski naslov. In če boste pravilno odgovorili, dobite tale odličen CD. To pa še ni vse, tudi tokrat imamo prav posebno nagrado, ki ga poklanja lepotni studio Maja. Sicer nisem ženska, ampak se bom potrudil. Nagrada je sledeča, torej nega obraza, spa deluxe z zlatom, kavijarjem ter kolagenom. Zveni mikavno, kaj ne da? Če bi se rade razveselile ali pa če bi radi razveselili svojo drago, nam pošljite ključno besedo Lepotni studio Maja v zasebnem sporočilu na našem Facebook profilu in morda boste ravno vi tisti srečnež oziroma srečnica. Takole nismo mogli zaobiti največjega televizijskega spektakla pri nas, sicer vi že veste, kdo bo zastopal Slovenijo na Eurosongu letos na Portugalskem. Mi pa smo se z našo kamero na izbor Eme odpravili v polfinalu, torej na predfinalni večer, soboto pred finalom. Bilo je pestro, srečali smo veliko veselih obrazov, mogoče kakšnega malo manj veselega, ampak vsekakor zanimiv dogodek, ki si ga je vredno ogledati. Oglejte si ga tudi sami. Takole ob sebi pa pozdravljam prvo nastopajočo nocoj na polfinalnem izboru za Emo in tudi debitantko na Emi, pevko Anabel. Anabel, kakšni so občutki zdaj, ko si debitirala in to še kot prva, ne? Fenomenalni. Veš kaj, vedno je fajn zaključiti prvi in potem nimaš nič brige, samo sedeš se in čakaš. Ja, ampak vseeno. Zdaj Ema je vseeno, velja za eno najbolj gledanih zadev na naši televiziji oziroma v Sloveniji nasploh, kaj pa Trema, glede na to, da je šlo za debitantski nastop in vseeno relativno majhne izkušnje. Treme v zaodrju je bilo sicer kar veliko, ampak se mi zdi, da je bilo na poproko tam, ko sem prvič nastopila, definitivno več treme, ker sem bila še pač prvič v tema. Ne? Tukaj pa to nekako drugače obravnavaš sebi v prid. Skladba Ob kavi je žela velike uspehe, tudi po samem nastopu si podobno obetaš od tele, s katero si se danes predstavila. Ja, iskreno upam, da bo tudi pesem Pozitiva tako obetavna, kot je bila Ob kavi. Ja, z naslovom Pozitiva ne more biti drugače, ne? Res. No, če sem prej ob sebi na začetku govoril z debitantko, pa lahko zdaj rečem, da imam v sebi že prekaljeno mačko razno raznih odrov, nastopov in vsega, kar sodi zraven Nuško Drašček in tudi finalistko. Zdaj bom dal tisto klišejsko športno vprašanje, kakšni so občutki po tvojem nastopu? Ja, občutki po nastopu so bili super. Sem sicer pridno čakala na SMS-e tistih, za katere vem, da so zelo kritični, tako da sem zadovoljna. No. Bomo dali še več od sebe, bomo še več energije prinesli na odr, tako da to je to, ampak je pa dober občutek. No, to sem ravno želel vprašati.
kako bi še lahko nadgradila zadevo od danes do naslednjega tedna? Ja, pač priprave, še priprav, mogoče še kakšno malenkost dodelati. Bomo videli, bom se malo z Mihom Krušičem posvetoval, on je koreograf tega nastopa, tako da, ampak jaz sem načeloma zelo pristaš tega, da če nekaj funkcionira, ne spreminja. Mogoče sam kakšno stvar tukaj pa tam, ampak drugač pa čim manj spreminjati, ampak sam narediti do konca. Ja, takole, evo. Moje ime je Luka in ob sebi pozdravljam Luka, oziroma Luko, ali to fajn, lahko po ženski in moški sklanjati iz Kranjeva. In takole še King Fu letijo v kader, nič hudega. Ja, Luka, nisi danes sam, za svetbo proper. To smo mi. In če bi prevedli ime v slovenščino, torej ste res ta pravi, ne, glede na to, da ste prišli v finale. Hvala lepa, ja, ful smo veseli. Ja, lahko rečemo, da gremo, no, proti tistim ta pravim, plavamo v eno tako pravo smer. No, ampak vseeno, ne moreva, Luka, mimo par klišejskih vprašanj, ne? Ja. Zdaj, kakšni so bili občutki, glede na to, da ste, mislim, da kar vsi debitantje, kar se eme tiče, ne? Kako je bilo zdaj na odru in... Dejte torej njih vprašati, no, se bom jaz malo maknu. Kakšni so bili občutki? Občutke, jo, gremo kar po vrsti. Občutki, z eno besedo. Vrhunski. Navdušujoči. Zakon. In perfektni. Evo, evo, no, takole, za proper. Eno, proper občutki. Pa mogoče, ker smo pri občutkih, ne, zdaj ti si pel, ne, Luka, ti si dejansko nekaj delal, ne, vi pa niste igrali, ne, zadaj. Mater vola. Kako, je bilo to? Tu niso pel, tudi oni so pel, tudi oni so pel, ja. Ampak kak je pa, a ste že daj imeli preizkušnje s playbackom? Ja, izkušnje, mislim, imamo s playbackom, ampak ponavad ne preveč dobrih. Mislim, raj igramo v živo, to je, v živo igrati je najbolj, no. To se mi je zdelo, zato sem tudi vprašal. Mogoče samo še tole, lahko kaj še naredite zdaj v tem tednu do finala, se kaj še spremeni ali je to to? Čisto se ne bo spremenil, moramo samo malo počivati, čuvati naše glasove in potem v soboto še enkrat pokazati to, kar znamo. Klemen, kako si šlo občutki, ali te ne rečem orter? Orter. Ok. Orte, kakšni so zdaj, to, zdaj moram vprašati, kakšni so občutki po, če se ne motim, primernem nastopu na EMI? Jaz moram povedati, da sem ful zadovoljen. Jaz sicer še nastopa nisem videl, ampak moram reči pa, da feedback je bil ful fajn, ful pozitiven. Jaz sem vesel zaradi tega, ker sem ostal zad moment pred Evo, brez glasu, v neto grlo, bolan. In vse skupaj je šlo dan super. Ne glede na rezultat, je bil res, je bil dobra energija, vse skupaj je ful dobro funkcioniralo in sem res ful vesel. A pa ne nazadnje, recimo ima odlična priložnost za, tudi za promocijo svoje sklade. Zgodilo se je že mnogokrat v preteklosti, da je recimo, da so tisti, ki sploh niso zmagali, bili potem recimo na radijskih postajah bolj vrteni. Tudi sam upaš nekaj takega. Jaz upam, da se bo kraljica, moja sklada prijela, da se bo prijel tudi videospot, ki ga bomo posneli. Predvsem pa pač upam, da bojo ljudje prisluhnili tekstu, da bojo ljudje prisluhnili nasploh melodiji in vsemo pač, kar sem dejansko jim hotel povedati s tem. Ja, več, to je dosti odvisno od poslušalcev, od koliko so te ljudje vzeli za svojega. In jaz upam, da me bo ljudje pač še bolj vzeli za svojega, da sem razbil kak mit. In da bo pač res kraljica zdaj po EMI, ki je pač doživela premiero danes, predvajana, no. Tako, zdaj pa v sebi pozdravljam še drugo finalistko, ki smo jo uspeli dobiti pred našo kamero, Lea Sirk. Lea, začel bom tako navadno, kot se ponavadi začne, na športen način. Kakšni so občutki zdaj po uspehu in uvrstitvi v finale? Občutki so dobri, ampak jaz sem velik realist od človeka. Jaz vem, da to ne pomeni še nič. Pomeni še en teden trdega dela in, in dostaviti moramo še boljše točke, kot smo jih danes, zato da prepričamo še bolj ljudi, da se zbere res tistega ta pravega. In jaz sem zato, da se zbere ta pravega, ne pa nekoga, zato da sem to jaz. Tako da jaz mislim, da gremo vsi s polno paro v ta teden. Jaz sama menjujem jezik, tako da je to zame velik izziv. Selim se v angleščino, ker ta komad v osnovi bil narejen v angleščini in me je šokirala ta novica, da je treba v slovenščini letos pet. In vas ta moj rep ni hitro zlog je dati slovenščino in še primorka, ki ne zna govoriti lepih ojev in ajo in ne vem česa vsega. Ja, je bil velik izziv. Ampak je bilo očitno poplačeno, zdaj ne vemo strani koga, tega pa ja, ne vemo, ne? Vsaj enkrat, ni važno od koga, vsaj enkrat.
Ja, ampak zdaj, plesno je bilo pa dovršeno, zdaj tukaj na tem področju, kar se plesa tiče, verjetno ne bo nekih sprememb. Ne, jaz mislim, da ne. Enostavno, zato ker je točka taka, kot je, funkcionira in je neumno zdaj nek kič delati. Ne. Treba je samo še bolj samozavestno, še bolj suvereno in to je pač rezultat vedno dober. Le, jaz ti želim veliko uspeha v finalu oziroma mogoče tudi na Eurosongu. Ja, lej, se vidimo kar na portugalskem, ja, kar z mano, z letalom, vsi. Portugeš. Portugeš, obrigado. Tako, zdaj pa ob sebi pozdravljam finalistko, že tretjo, pred našo kamero in dvojno naj ti čestitam, Lara Kadis, za tvoj rojstni dan. Hvala. Danes Lara namreč praznuje 17, ja, tako je. Sweet 17, če malo ja. Potegnemo, vse najboljše in hvala. Tudi vse čestitke za uvrstitev v finale, ne? Hvala. Kaj zdaj verjetno lepšega darila si ne bi mogla zaželeti, ne? Ni lepšega darila, ki bi ga jaz lahko danes dobila, mislim, presrečna sem, res. Lara, zdaj si podarjajo mladost, tvoj glas pa je res edinstven, ne? In verjamem, da je to marsikoga prepričalo, tudi meni je zelo padla pesem takoj v oko, oziroma edinstvenost tvojega glasu. Pa me zanima zdaj, kaj zdaj, sej, to koliko si stara, v bistvu sploh ni bistveno, ne? V bistvu ne, kako ti poješ in kako si se počutila na odru, to je pa vprašanje. Mislim, prvo hvala za tako lepe besede, hvala. In na odru sem se pa počutila super. Prvo je bilo trema, pol pa sem se počutila fenomenalno, ko sem stopila in začela peti in sem se potrudila, da dam vse od sebe in res, sem se počutila super in po odru pa še boljše, ki je šlo vse. Ampak zdaj je verjetno, tista trema je razbita, čez en teden pa gremo spet, kaj? Čez en teden bo že spet taka trema, da bo res... Bo verjetno, itak da bom, ampak to je tudi dobro, ne? Pomeni, da mi res ni vseeno za nastope. Lara, čestitam še enkrat, uživaj danes, uživaj tudi hvala. Prihodnji teden. Hvala. Hvala, res, hvala vam. Tako, Marina Martinson, oziroma tudi v Sloveniji se radi pretvarjamo, da znamo po našo skandinavščino. Kako bi zdaj primek? Marina je Marina, ne? Ampak primek pa je? Moj primek je Mortenson, ampak je malo težko, ne? Mortenson. Mortenson je, ampak ko sem šla ko to krogu Europa, je bil Martinson, Mortenson, Mirtenson, vse, ne? In ja I changed it, Mortenson, it full, bolj laše. Je laše, ne? Tako, zdaj v finalu, ne? Še en teden. Še en teden. Kakšne občutki? Ful vesela sem, zelo vesela, hvala, res, najlepša hvala. In kaj pa do prihodnega tedna se še lahko kaj spremeni na nastopu, ali gremo na isti način tudi v prihodno soboto? Bomo videli, veš kaj danes, čutim, da je bil yes, 100% yes. In zdaj čutim, da bom isto, ampak nikoli vemo. Marina, jaz ti želim veliko sreče. Hvala, najlepša hvala. Se vidimo, čau. Pozdravljena, najprej iskrene čestitke ob vrstitvi v finale. Hvala. Začeti moram seveda z vprašanjem o občutkih, kakšni so. Ja, zdaj sem se lahko že majčkem sprostila, no, ampak ko sem zvedela, da, ko so me poklicali, da sem prišla v finale, sem bila pa fule, res ful vesela, no, res. Ne morem opisati tega, ker lani nam ni uspelo, pa imaš potem malo niže pričakovanja, si rečeš, ah, sej, mogoče tudi letos ne bo, ampak evo, je ratal in sem ful presrečna. No, zveniš skromno, ne, kaj pa naslednjo je soboto... Zdaj pa mogoče boš na isti način pristopila ali so mogoče apetiti malce zrasli? Mislim, jaz tako ne. Pri sebi si rečem, tok bi si želela zmage, res bi si želela stati na revizijskem odru, pač ne bom lagala, to bi si res želela, ampak po drugi strani je pa treba uživati na odru in dejansko se gre za to, da pač predstavam svojo pesem, da, pa da me ljudje spoznajo oziroma da slišijo, kaj delam, kaj ustvarjam. Ampak če bi pa nam ratali pred malo više, bi bilo pa odlično. No in kaj se da še v tem tednu postoriti? Zdaj verjetno še veliko truda, dela in vaje, ampak
kakšna nadgradnja pa verjetno ni niti možna. Ali potrebna celo. V bistvu bom pesem zapela v finalu v angleškem jeziku, ker tako je bila prvotno napisana. In ta pesem je bila v bistvu poslana tudi na druge države in je bil interes za to pesem. Se pravi, pesem v angleškem jeziku nosi naslov Glow. Tako da mislim, da, da ima več možnosti, ukolikor pride na Eurovizijo, da ima več možnosti pri ljudeh. In bomo pač glede na pesem večkrat razmislili, bo treba kaj spremeniti. Ker seveda zdaj smo delali nekako celotno zadevo, prilagojeno na pesmi v nebo, zdaj bo pa glavne in mogoče bojo kakšne spremembe, ampak si ne upam nič reči, ker nismo razmišljali o tem če. No, jaz verjamem in upam, da boš žarela, torej prihodnji teden, veliko sreče, Ina. Hvala vam, hvala. Novo, v prodaji CD album skupine Sam's Fever About the King. Cena je 10 evrov, naročite ga na elektronskem naslovu za vrstnik.audio-video-app@gmail.com. Pike, povsod pike. Zbiraj in zamenjaj. Stran s tem. Wii je preprost in drugačen. Sistem nagrajevanja na aplikaciji app, računalniku ali kartici, s katerim ti namesto pik prejmaš denar. Wii, denar namesto pik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Rokometni klub Duplje Tržič upisuje dečke od 2. do 6. razreda osnovne šole od aprila 2016 dalje. Vse informacije dobite na uradnem Facebook profilu Rokometnega kluba Duplje Tržič. Pišite nam v zasebno sporočilo. Pridružite se nam. Emas Beauty Center vas vabi v frizerski salon, kjer bo naše profesionalno osebje z vrhunsko lasno kozmetiko Schwarzkopf in Moroccan Oil odlično poskrbelo za vas in vaše lase. Poleg urejenja pričeske vam na novo nudimo tudi lepotni kotiček, kjer se boste lahko dodatno razvajali, sprostili in poskrbeli za vaše osebno počutje. Nahajamo se v Emovi zgradbi v Celju, kjer vas z veseljem pričakujemo. Kot sem že napovedal, veliko glasbenih prispevkov v današnji oddaji za vas dogodkov, tudi naslednji bo takšen. Sledi intervju s Kevinom Koradinom in sicer smo se z njim dobili v baru Solist v Ljubljani v ponedeljek 19. februarja. Kevin ima za sabo bogato glasbeno preteklost in tudi veliko zanimivih načrtov. Kaj je povedal intervju, izveste, če ostanete z nami še naprej. Evo, dragi gledalci, tokrat za vas dogodkov sredi Ljubljane v prečudovitem ambijentu, lokalu in s pogledom na Ljubljanico. Lokal se imenuje Solist in z mano je seveda nihče drug kot pa frontman skupine, nekdaj zelo, zelo znane skupine za vas Tide. Kevin Koradin je z mano in najbolje, da ga povprašamo, kaj pravzaprav počne te dneve in kaj novega pripravlja. Kevin, lepo zdrav. Živo, lepo pozdravljeni. Kako se počutiš trenutno? Super se počutim, odkar sem začel to mojo solistično kariero lani januarja in vse skupaj se je začelo zelo tako, bom rekel, malce nesigurno, kako bo to zdaj po Tajdih, a ne, a ni ta un od Tajda, veš, tisto vzdevek. Zdaj pa nekako po četrtem singlu, v bistvu že po ta drugem se je začelo res tako razvijati, da sem vzpostavil super stik z mediji in vidim, da se tudi moji komadi zdaj vrtijo veliko več po radio postajah po celi Sloveniji, tudi lokalnih.
manjših, kot so se prej, tako da sem zelo zadovoljen in zgleda, da sem se odločil konec koncev za pravi korak. Pa povemo, da je to tudi zaradi, ker sem zdaj pač malo starejši, pa se mi ne da več podrih skakati. Super, super. Mečkaj se vrnemo nazaj, kje je pravzaprav tvoj začetek? Glasbene poti, je to od osnovne šole, je bilo to, ne vem, pri nas, je bilo to v tujini, prvi band ali takoj solo karjera, pa potem band? V bistvu pri nas je bil srednješolski band, je bil začetek. Po srednji šoli pa sem se podal pol v tujino, malo zatem, ja, in tam sem potem delal v studiju, sem spet formiral nov band, pa sem pa nekako to znanje prinesel domov. In tisto, kar sem tudi tam posnel delno, smo potem tlele izdali, realizirali in takrat sem potem tudi ustanovil Tajne. Uh-huh. To je bilo bolj nadaljnih 12 let, 4 albumi, ja, in pač veliko singlov, tako tudi za druge sem pisal umestne, uh-huh, za druge izvajalce. In nič, bolj je napočil čas, ko sem rabil nove izzive, ne, in imel sem ideje, da ne bi tudi več tako strogo rockersko bilo vse zasnovano, nekako sem se tudi umiril. Uh-huh. In sem želel eno drugo plat pokazati v svoji glasbi in se mi je pač zdel, da bo to najlažje pod svojim imenom prodajati. Namreč, kadar si v bendu, je zmer tako, da imaš eno etiketo, ne, ljudje ja, nekaj pričakujejo in če pol ni določenim dovolj kitar ali dovolj bobnov, potem nekako so razočarani. Ko pa delam pod svojim imenom, imam praktično zdaj odprte roke, da lahko rodim pop, čisto pop skladbo, ali ten skladbo, ali karkoli. In to mi trenutno tudi najbolj ustreza. Pa koliko se pa zdaj razlikuje tvoja solo glasbena pot oziroma stil glasbe kot prej, ko si bil del Tide skupine? V bistvu moraš vedeti, da tudi pri Tide sem bil jaz glavni avtor. Uh-huh. Pomeni, da sem skladbe, glasbo in tekste pisal sam. Uh-huh. Tako da ni bilo tle zdaj, da bi iz kreativnega vidika prišlo do neke razlike. Bolj se je to zgodilo, zato ker sem si želel poskušati tudi drugačne stile in vrsti. Uh-huh. In sem tam čutil, da tega ne morem početi, ker je pač naša publika bila pač rockerska. Uh-huh. In tudi fajn se mi zdi zdaj, da lahko sodelujem tudi z res manjšimi lokalnimi slovenskimi radiopostajami, recimo, s katerimi se prej ni bilo možno tega početi. Ne? Recimo, govorimo tudi Radio Prlek, Radio Ptuj in tašni kraj Rogla. Vse recimo radi, s katerimi prej recimo v Stajdi recimo nismo dosti delovali. Ne? Smo bili, večinoma smo bili bolj nacionalka in koncerti in tako, ne. Zdaj se pa res veliko več posvečam medijem, kar je tudi za pop glasbo dost normalen faktor. In seveda to omogoča, da več ustvarjam doma in sem manj na terenu, ne, kar mi pa tudi ustreza, ne, moram priznati. Pa kako pa je s tem? Zanimivo je namreč to, da tvoja glasbena pot je kar nekaj časa bila v tujini, ne? Potem si prišel nazaj in ustvarjaš tukaj. Mnogi glasbeniki se pa trudijo na vse pred tega, da bi pa šli v tujino, pa tam probali, pa tam delali. No, to je pa zanimivo se to vprašal, ker je zelo fajn tle nekaj povedati. Ne? Tujina je vedno zanimiva, dokler je ne probaš. Evo. Zato, ker je tam se ne cedi ta med pa mleko, tako kot si vsak predstavlja, je tudi eno garanje in na žalost je tako za njih na srečo, da oni dajo veliko prednost svojim izvajalcem. Niso tako kot pri nas, kad se kar pride nekako s tujine z odprtimi rokami, se klanjamo svoje izvajalce, pa nekaj potiskamo v kot. Tujci tega ne počnejo. Oni na prvem mestu so njihovi, počakaj ostane, dajo še tebi drobtine. In tle se potem zaveš, da nekako zavedaš, da v tujini ne boš dobil take veljave, kot jo boš dobil doma. Zato jaz vedno rečem tudi našim izvajalcem, predno greš v tujino, naredi nekaj doma, potem probaj, če bo šlo, bo šlo. Se je rekel tudi Vlado Kreslin, so ga isto vprašali, se spomnim, in je rekel, da mu je povedal, to mi je ostalo spomin, da so mu rekli, bom prevedel, ker on je v angleščini povedal, rekel, ne, da ti bo uničilo dušo, če greš tujino, so mu rekli, kao, don't do it. In to je, v bistvu meni je ni uničilo, je pa bila tista faza, ker naenkrat vse jih živiš, imaš na armaš, tukaj kot služba.
ampak tistega avtorskega zadovoljstva pa nikoli nimaš zares, ker te ne bojo nikoli tako kot doma imeli, potisnili v spredje, bom rekel. In sem imel ogromno kolegov Američanov, tudi ki so delali v istem studiju, pa tudi noben ni uspel. Samo Nizozemci, recimo, ker sem bil na Nizozemskem, so bili tisti, ki so res želi nek uspeh. Ne. Tako da pač spoznaš te stvari, ne, in jaz pravim prvo doma, ne, pol pa če se ti posreči. Ne, seveda je treba vedeti, da tudi tujini so ogromni vložki finančni. In če bi ti hotel konkurirati s nekimi artisti, bi mogel imeti za sabo zelo veliko denarja. Ne. To pomeni, da z budžeti, kot jih imamo v Sloveniji, je to zelo težko. Ne. Ti ne moreš priti v tujino z enim bendom, ki ima za sabo, ne vem, milijon evrov, konkurirati, ne vem, z 10 000 evrov. Ne. To je nemogoče. Ne. In to se treba zavedati, da je denar v ozadju. Ti kot solist si v bistvu lansko leto izdal skladbo Brez besed. Ja. Kako pa je ta skladba sprejeta tukaj pri nas? Brez besed je bil, bom rekel, eden od mojih do sedaj, bi rekel, največjih uspehov, moram reči. Da že dolgo, morda je bil z roko v roki za neko Horva duet, je bil to precej uspešen. Ampak od takrat mislim, da kakšno leto pa pol nisem imel tako uspešnega komada, no, kot je bil zdaj Brez besed. In definitivno to bila dobra odskočna deska za naprej. Ravno kar predstavljam zdaj te dni moj novi singel Spomni se. In se mi zdi, da je bil ena dobra baza ta Brez besed, na kateri zdaj gradi, da tudi vidim v kakšni smeri se nekako tudi moja publika, bom rekel, formira. Pa se je nek cilj zastavljen za kakšen album? Ja. Naslednje leto bi nekje imel v planu en tak prvi kantalovski album, morda celo kot ena zbirka, regularna zbirka skladb. Predvsem pa zaradi tega, ker bi rad vključil v album tudi določene skladbe, ker niso bile nikoli izdane, recimo kot Z roko v roki, za Niko Horvat. In tudi Tvoja stvar, ker sem ga v bistvu s Tonetom Kregarjem od Mi dva napisala in smo takrat izdali še kot single Retide, vendar ni bil nikoli vključen na nobenem albumu. Tako da sem mislil, da bi te slovenske skladbe, ker recimo nisem v preteklosti izdal, tle dal zraven. Ne. To je. Mislim, da bi bil ena taka zanimiva zbirka. Še dva prispevka sledita v današnji oddaji Za vas z dogodkov, kateri spremljamo najzanimivejše dogajanje meseca februarja. Na dva koncerta smo se odpravili najprej v petek 23. februarja v Antik kafe v Šenčurju, kjer je nastopala priljubljena skupina Učiteljice. Ja, kako je bilo, kakšno je bilo vzdušje, pa je bilo kar zanimivo, kaj so dekleta povedala, izveste takoj. Torej, lepo pozdravljeni, z vami smo danes Učiteljice, javljamo se iz naše lepe zasnežene Slovenije. Evo, punce, smo zelo vesele, da smo tukaj tudi nastopale. Zdaj, pred kratkim smo bile v Kranju, za nami je še en super nastop, pričakujemo jih še mnogo, tudi pri nas v Sloveniji. Evo, pred kratkim smo se potikale tudi v Švici, zdaj kmalo gremo na Švedsko in še kam nas bo odnesla pot. Ampak jaz tako kot seveda zavedna Slovenka rečem, da za mene so najlepši nastopi tukaj, kjer sem doma. Evo, Učiteljice kreću i dalje, evo ga, radno, evo ga, snimamo novu pjesmu, vrijedne smo, eto, prošli tjedan smo snimile nešto novo u Beogradu, nadamo se da će se svima svidjeti, sigurno hoće, eto, vrijedne smo, radimo punom parom, ali ne smijemo vam još ništa puno otkriti o tome. Kako su Učiteljice vrlo aktivne na društvenim mrežama, sve informacije, Ana evo tu nešto ukratko rekla di ćemo se nalaziti u narednim danima, mjesecima, ali sve to možete otkriti detaljno na našoj Facebook, Instagram stranici, tako da nas pratite, sve vas tamo očekuje. Za vse tiste, ki še ne veste, Učiteljice smo v septembru izdale naš prvi CD, naš prvi album z naslovom Luda kuća. In jaz bi rekla, prava Luda kuća je torej na CD-ju. 13 pesmi vas pričakuje tam in za vse pesmi, kar je naša posebnost, smo posnele tudi 13 videospotov in moramo se pohvaliti, da imamo na YouTube-u nekje 150 milijonov ogledov vseh naših videospotov, kar mislim, da je zares ogromno Število. Punce smo tega seveda zelo vesele, ponosne smo na naš prvi izdelek, ki ga lahko naročite preko spletne strani, poiščete ga na nekih bencinskih servisih. Na našem albumu se torej nahaja 13 pesmi, od tega so pa 4 dueti. Sodelovali smo z Jasminom Stavrosom, z Nedo Ukraden,
Severino in pa s fanti iz skupine Tarapana Band. Svaka ta suradnja je posebna na svoj način i draga nam. Tako da, eto, sa tim ljudima, kolegama i dalje surađujemo, mogu reći, to jest nastupamo ponekad. Evo, zadnji nastup sa Tarapana bandom je bio u Ptuju. Evo, treći mjesec će biti za učiteljice jako zanimljiv. Imamo dva interesantna nastupa, gošće smo na dva koncerta u Zagrebu u Lisinskom. Početkom trećeg mjeseca, znači sa Borisom Novkovićem, našim dragim kolegom. Evo, Ana je snimala violine za njegovu pjesmu koja se koristi u našoj jednoj sapunici, a tamo sredinom trećeg mjeseca smo gošće našoj dragoj kolegici Nedi Ukraden, sa kojom imamo zajedničku pjesmu, tako da će nam biti veselo. Za vse vas pa imamo pripravljeno eno res lepo presenečenje. Na Facebooku obiščite stran Za vas z dogodkov, všečkajte, komentirajte našo sliko CD-ja in ta album je lahko prav vaš. Nekdo bo izžreban, tako da vsem želim veliko sreče in pa obilo užitkov v poslušanje našega albuma. Luda kuća, svima nam je luda kuća danas, ali noću, sve što hoćeš ja na sreću, baš me briga, može mi se neću, ili hoću, zagrli me, popimo u zdravlje naše, onda svako svojoj kući jer je lakše. Luda kuća, luda kuća, ludi smo, ali dobro nam je svima, koliko nas ima, koliko nas ima. Hvala vsem, ki spremljate učiteljice, spremljajte nas še naprej, v naši družbi je zmeraj tako veselo kot danes. Vidimo se na kakšnem našem naslednjem nastopu. Čau! Novo v prodaji je CD album skupine Sam's Fever About the King. Cena je 10 evrov, naročite ga na elektronskem naslovu za vrstnik.audio-video@gmail.com. Pike, povsod pike, zbiraj in zamenjaj. Stran s tem. Oui je preprost in drugačen. Sistem nagrajevanja na aplikaciji app, računalniku ali kartici, s katerim ti namesto pik prejmaš denar. Oui, denar namesto pik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Rokometni klub Duplje Tržič vpisuje dečke od 2. do 6. razreda osnovne šole od aprila 2016 dalje. Vse informacije dobite na uradnem Facebook profilu Rokometnega kluba Duplje Tržič. Pišite nam v zasebno sporočilo. Pridružite se nam. Emas Beauty Center vas vabi v frizerski salon, kjer bo naše profesionalno osebje z vrhunsko lasno kozmetiko Schwarzkopf in Moroccan Oil odlično poskrbelo za vas in vaše lase. Poleg urejenja pričeske vam na novo nudimo tudi lepotni kotiček, kjer se boste lahko dodatno razvajali, sprostili in poskrbeli za vaše osebno počutje. Nahajamo se v Emovi zgradbi v Celju, kjer vas veseljem pričakujemo. Tako čisto za konec pa smo prihranili še en veličasten dogodek, ki se je zgodil v Viteški dvorani Brežiškega gradu v soboto 24. februarja. Zelo znana pevka Nuša Derenda z gosti je proslavila 20 let svojega delovanja. In to na dodatnem koncertu, ki smo ga obiskali z našo kamero. Poglejmo, kako je bilo.
Drage gledalke, dragi gledalci, javljam se iz Brežiškega gradu in ob meni je pevka, ki je ni treba posebej predstavljati. Zmagovalka Eme, zmagovalka slovenske popevke, MMS-ja in še bi lahko naštevala. Nuša Derenda, pozdravljeni. Živjo, lep večer. Danes je za vas prav posebno, poseben dan in pravzaprav posebno leto. Praznujete 20 let, odkar ste začeli svojo samostojno kariero. Za vami je že nekaj nastopov. Koliko jih je letos že bilo in koliko jih še boste imeli? Ja, nocoj je bil tretji koncert v tem sklopu 20 koncertov o praznovanju 20. obletnice. Tako da ja, jutri še en koncert in tle v Viteški dvorani v Brežicah. To je res čudovita dvorana in najprej sem mislila narediti dva koncerta in potem je bilo toliko popraševanja v bistvu in dobra reklama, prva dva koncerta so bila res tako uspešna, da je kar res veliko ljudi še klicalo za karte in tako. In potem sem se odločila še za dva in fajn, no, res se dobro počutim v tej dvorani, priredili smo tudi pesmi, malce bolj prilagojene so prav v tej dvorani, ki je zelo akustična, zelo odmeva, ampak taka res grajska, baročna, lepa. Ja, in malo v ritmu ča-ča-ča, malo tanga. Vsega, ja, vsega po malem. Ja, odlično. Na kaj ste v teh 20 letih najbolj ponosni? Oh. Joj, to nimam rada takih vprašanj, ne. Mogoče vsi pol mislijo, da bom rekla, o, ja, pa zmagala sem tam, pa zmagala sem tam, pa zmagala sem tam. V bistvu, najbolj sem ponosna, da sem ostala nekak sama sebi zvesta, v bistvu, da sem zadovoljna s tem, kar imam pri nas in hvaležna v bistvu, ker Slovenija je mejhna, res specifično tržišče za enega glasbenika in težko je preživeti s tem, mislim, z glasbo, no, če hočeš živeti samo od glasbe, jaz mislim, da je za glasbenike zelo težko, no, v glavnem, jaz sem pa nekako v tem vsem obdobju, odkar pojem pa že od 13. leta osnovne šole, ne, res pela zelo različen repertoar, nastopala tudi v tujini, kjer sem se naučila in discipline in dobila kilometrino in izkušnje in neko samozavest na odru. Vedno sem bila rada na odru, vedno sem imela rada publiko, tako da meni ni težava, ne vem, iti tudi na eno veselico, pa zabavati ljudi. Sem pa vesela, da mi je uspelo, kljub temu, da sem dejansko pevka, ki rada čuti publiko, se pravi, da naredi marsikaj, rada sem malo, ajde, smešna, mislim, smešna, ne vem. Hočem reči, da rada zabavam ljudi, no, in da mi je kljub temu nekako uspelo, bom rekla, tudi imeti že toliko koncertov s simfoničnim orkestrom in da lahko v Cankarjevem domu tudi nastopam in imam samostojni koncert. Ne. Na to sem kar ponosna. V bistvu pa to, no, da sem kljub vsem tem ostala nekak zvesta, ja, sama sebi in dejansko sem vesela, da sem ustvarila tudi pred to samostojno potjo, kariero, družino. Ob vašem koncertu oziroma ob seriji koncertov pa tukaj na gradu poteka tudi razstava vaših oblačil in osebnih predmetov iz otroštva. Zakaj ste se odločili za tako razstavo? Ja, zdaj se niti ne spomnim več, ne, ali sem jaz predlagala, ali mislim, ne, da so mi ekipa iz Posavskega muzeja Brežice. Ko smo se začeli pogovarjati o koncertih, ko sem jaz pač izrazila željo, da bi rada imela v Viteški dvorani v Brežicah koncert, smo se nekako začeli pogovarjati pač o tem, ja, da imajo oni prostore, kjer razstavljajo razne umetnine in jaz se nekako nisem niti upala pomisliti na to in so mi, ja, zdaj se spomnim, ja, da so mi predlagali, če bi pač bila za to in jaz sem rekla, jo, jaz imam pa še toliko enih oblek res doma, ko mi stojijo, ne, ko so obešene v tisti garderobni sobi, kaj ne z njimi. Oblečem jih ne več, ker bi jih bilo treba malo predelati, ne, malo se spremeni telo, vse veste.
Postava se malo spremeni. In tako, ja, in potem ja, sem za, ampak res, res so naredili res eno veliko delo, tudi Urška Drofenik je pomagala, tudi njenih je kar velik kreacij z tega obdobja in ona je pomagala in te fotografije smo iskali. Nama, ja. Ja, iskali smo fotografije prav iz dogodkov, kjer je bila ta obleka, ki je razstavljena recimo. In tako, ni zelo veliko, bom rekla, ni tako nagneteno, ne. Jaz mislim pa, da je lepo, ker je po obdobju, sicer so iz tistega čist mojega začetnega obdobja iz 98. leta, bolj samo slike pa nekaj besedila, potem se pa začne z EMO 2001, ko sem zmagala, pa potem te usnjene kreacije, to obdobje, ko sem nosila usnje, ko je delala Alenka Globočnika, kultura, pa Jelena Prokovič, pa Ju Vrhnika, takrat so mi delali te usnjene kreacije. No in potem kasneje, že ko so bili te pa festivali, pa koncerti v Cankarjevem domu, tukaj je pa še nekaj takih lepih oblek. Zraven tega pa še neke nagrade, malo fotografije, tudi neki čevlov od Rudolfa Lopatca, ne. In tako, mislim, jaz mislim, lepo, jaz sem vesela in ponosna in zelo hvaležna, bom rekla, ker so mi ekipa, no, iz Posavskega muzeja tako stalo ob strani. In videla sem, da vidim, da je tudi odziv zelo lep, tudi, ne vem, brežičani mi rečemo, in Posavci in iz cele Slovenije v bistvu so prišli tudi v ta čudovit grad in Viteško dvorano si ogleda tudi to razstavo in super. Tudi mi smo si ogledali razstavo in koncert, tako da lahko povabim in povem, da je razstava odlična, tudi koncert je seveda odličen in res poboža dušo in naša ušesa. Nuša, kaj pa načrtujete še v prihodnje, ne vem, naslednjih 20 let? Ne, me to spraševa. No, peli še boste? Ja, pela bom, dokler bom lahko, po moje, ker... Jaz ne vem, no, jaz mislim, da mi je bilo to res nekako položeno v zibko in res sem rada pela in nisem nikoli v bistvu se obremenjevala s tem, a bo kje z mene ratala, ne bo. Jaz sem vedno uživala, ko sem nastopala, ne. To je zdaj postalo dejansko moj poklic in ja, s tem je povezano veliko dela, odrekanja in tako naprej. Vedno moraš, je fajn, če imaš neke nove izzive. Imaš pa tudi obdobje, ko pač rabiš tudi malo počitka, ne, ker ja, to ti krijemlje energijo tudi, ne. Ampak jaz sem vesela, da jo tudi dobim nazaj, no, ko vidim publiko zadovoljno. Tako da, ja, jaz ne bom rekla zdaj, lahko da bom drugo leto rekla, ne, hvala, adio, grem nekam, ne vem, nime, ampak ne verjamem. Mi upamo, da ne. Ne verjamem, jaz pela bom še vedno rada. V bistvu sem se tega zavedala pred parimi leti, ko sem imela malo težav z glasilkami in sem bila mogoče malo prekurjena. Takrat je bilo eno obdobje, ko sem se iskala oziroma sem rekla, kaj je zdaj tisto, kar me bo še, bom rekla, navdahnilo, kje so še te izzivi, kje še motivacija, ker festivali sem dejansko že vse povsod bila, nisem več tista prepričljiva, se mi zdi, ko grem z novo skladbo nekam, tako. Pač, je, jaz časi sem se spraševala, ne, zakaj ne grejo kakšni že uveljavljeni pevci na festivale. Vse festivali so zato, da se nova skladba predstavi. Na vse zadnje, to je res, ne. Ampak, ne vem, pred dvema letoma sem se res počutila že malo, ono, a ti še spadaš sem. Tako da, ne vem, ali je pa to bilo mogoče sam ta trenutek. Tako da, skratka, jaz sem našla izziv, evo, ta 20-letnica, jaz sem se tega res, kar resno lotila. Rada si zadam tako visoke cilje, ne, bom rekla, kar zalogaj, ne. 20 koncertov za 20 let in ta razstava in nova skladba pa nov videospot, pa kar ene stvari se tudi kar same odpirajo.
Hitro je minila oddaja za vas dogodkov, kaj ne da? No, tudi naslednja bo zanimiva, zato bodite z nami tudi prihodnjič, ko pospremimo najzanimivejše dogajanje meseca marca. Ne pozabite, če imate sami dogodek oziroma če ste ga organizirali in bi radi, da ga pospremimo z našo kamero, napišite na spodaj izpisan elektronski naslov. Za lajke, za dodatne fotografije in kakšne komentarje pa obiščite Facebook profil za vas dogodkov ali Instagram profil za vas dogodkov. Imejte se lepo, spremljajte nas še naprej in lepo zdrav. Do prihodnjič.